Letos je v občini Postojna zaradi uskladitve z zakonodajo začel veljati nov odlok o nadomestilu za uporabo stavbnega zemljišča, ki je prinesel spremembo območij in nova merila za določitev nadomestila. Nova obremenitev je bistveno povišala nadomestilo podjetnikom, nekaterim celo do 6-krat, kar so v razmerah epidemije s koronavirusom, ko je gospodarstvo večinoma obstalo, podjetniki težko sprejeli. Zato so oblikovali delovno skupino, ki je skupaj z vodstvom občine iskala rešitve iz novo nastale situacije. Obravnavo te tematike se pričakuje tudi na junijski redni seji občinskega sveta občine Postojna, ki bo 11. junija. Kot pravi župan Igor Marentič, so se z delovno skupino uskladili glede subvencij, konec leta pa naj bi odlok popravili tako, da bo sprejemljiv za gospodarstvo in občinski proračun. Za sprejetjem novega odloka, plačila nadomestila za uporabo stavbnega zemljišča, so se, če tako rečem, karte dejansko premešale. Tisti, ki so plačevali manj pretekla leta, so z novim odlokom bodo dobili večje odmere. Tisti, ki so plačevali več, tudi manj. Skratka, ne bi zdaj v podrobnostih, o tem se bo še veliko govorilo in pisalo, ampak v zadnjih tednih smo se redno sestajali z gospodarstveniki, torej z ekipo, izbrano ekipo, delovno ekipo gospodarstvenikov, s katerimi smo usklajevali najprej v tem trenutku, kako jim pomagati v letošnjem letu, in sicer dogovorili smo se, da bo občina subvencionirala NUSZ v smislu pomoči zaradi izpada te koronavirusa, in sicer 35% na zunanje površine, torej zmanjšanje 35% na zunanje površine, in pa subvencionirala izpad v dvanajstinah tistim, ki niso smeli upravljati svoje dejavnosti zaradi zakonodaje, zaradi zakona, ker jim je bilo to v času korone prepovedano. No, nadaljni korak je pa s to isto delovno ekipo, bomo pa nadaljevali pogovore in bomo našli rešitev, da bi konec leta sprejeli nov odlok o nadomestilu, kateri bo tako nekako spremljiv za gospodarstvo kot tudi za občinski proračun. In tukaj imamo rešitve, vendar bo potrebno še nekaj dela, nekaj sestankov, in sem pripričan, da najdemo skupni jezik, ki bo kot sem rekel, tako za eno kot za drugo stran sprejemljiv in pa nekako izenačen z ostalimi občinami drugod po Sloveniji.